S temo digitalizacije sem se začel ukvarjati nekako po potrebah tega, da smo prijavljali projekt z Norvežani, s mojimi kolegi iz BI Norwegian Business School, ker jih je zanimalo, kako zdaj digitalizacija spreminja delovna razmerja, delovne odnose, delovni kontekst. In smo prijavili projekt Fair Labor in the Digitized Economy. Tako da sem se v tem času 3 let praktično začel ukvarjati s tem področjem in videl, da lahko na tem področju digitalizacije praktično prinesem skupaj moje izkušnje iz ostalih področij. Vodenja, oblikovanja dela, pa oblikovanja organizacije, ustvarjalnosti, inovativnosti. Zdaj, en vidik digitalizacije je sigurno ta stalna povezanost. Drug vidik je pa ta imperativ, težnja, nuja, inoviranja, kreiranja. Zaposleni, ki delajo na kreativnih delovnih mestih, ponavadi radi to delajo. Vidijo nek višji smisel pri delu, imajo tudi ponavadi dosta avtonomije, svobode pri tem, da delajo na način, kakršnega si zamislijo, kar pa vodi ta začaran krog, da delajo še več. Kar je pa nek vidik, ki je praktično absurden. To pomeni, da ti uživaš v svojem delu, a praktično delaš toliko časa, toliko veliko energije vložiš v to, da se zaradi tega počutiš pod stresom, se počutiš potencialno tudi izgoren, torej vodi v neko izgorelost pri delu, kar ima tudi negativne posledice, ne samo za človeka, ki to delo opravlja, v smislu nekih negativnih posledic na zdravje, ampak tudi za delodajalca oziroma organizacijo, ker praktično zmanjšuje delovno storilnost, produktivnost, zmanjšuje nek ekonomski učinek. Uravnoteženje oziroma ravnovesje je bistven za razumevanje in predvsem preseganje negativnih efektov digitalizacije in na drugi strani te potrebe po kreativnosti. Torej, dati posameznikom ravno pravo mero tehnologije. To, da so oni vsrkani, da jim je všeč, ampak da ni preveč za njih. Čisto v praksi, to pomeni dejansko omejiti neko, v smislu nekega časovnega obdobja, ko si na mailu, oziroma ko se od tebe pričakuje odgovor. Odgovornost za iskanje ravnovesja pri teh negativnih efektih je po mojem nekako deljena. Na vodstvu, menedžerju, neposrednim vodjam je predvsem, da ustvarjajo nek delovni kontekst, ki omogoča zaposlenim, da ne bodo pretiravali pri tem svojem delu. Da bodo mogoče si lahko oblikovali delo na način, ki je prilagojen za njih, torej da vodstvo neke smernice, v okviru katerih se deluje, ampak na koncu koncev pa zaposleni tudi sam pri sebi razmisliti, kaj so neki cilji, ki so mu pomembni, ki so ji pomembni pri delu, kaj konkretno si želi od dela, da ne bo to presegalo te neko zdravo mero vsrkanja v delo. Prihodnost je sigurno v nekem oblikovanju dela, tudi organizacij, ki bo vključevala te nek vrednostni sistem, mi rečemo, neke načela etike, ki bodo že sama po sebi nekako omejila ta delovni čas ali pa omejila pričakovanja v smislu tega, da se teh zaposlenih ne bo izkoriščalo, ampak predvsem nekako kapitaliziralo na njihovih prednostih, na njihovih vrlinah do neke mere in jim še vedno omogočilo nek prosti čas, nek počitek, neko življenje izven delovnega mesta.